Danes v Pomurskem dnevniku, odprtje nove poslovalnice Eurospin. Pogovor s Samom Budno. Slovenščina na dlani. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Z današnjim dnem je v Murski Soboti zaživela nova, že druga poslovalnica Eurospin, ki je sicer največji italijanski diskont z več kot 1200 prodajnimi mesti v Italiji, Sloveniji in na Hrvaškem. Ravno letošnjem letu je skupina praznovala 30 let delovanja in ker se nenehno širi, je nadaljnih uspehov zagotovo ne bo manjkalo. Eurospin bo sicer prihodnje leto praznoval tudi 20-letnico delovanja v Sloveniji. V Murski Soboti pa od danes torej še v ulici Štefana Kovača. V neposrednji bližini nakupovalnega središča Maximus so danes odprli vrata poslovalnice Eurospin. Otvoritve se je udeležil župan mestne občine Murska Sobota, ki je novincu v mestu izrekel dobrodošlico. Trgovina Eurospin, ki je v našem okolju vse bolj prepoznavna, prepoznala tudi ta potencial na tem delu mesta, ki je predvsem pomemben za ta zahodni del in tudi vse tiste, ki dnevno in pa tudi seveda tedensko prihajate v naše mesto. Namreč dokler ni zgrajene, dokončane obvoznice, je za ta del prebivalstva ta lokacija izjemno pomembna. Vesel sem, da je tukaj v Murski Soboti ena od 1200 prodajnih mest trgovine Eurospin in s tem tudi Eurospin kaže, da želi biti pomemben del našega okolja. Vodstvo trgovine je ob otvoritvi pripravilo slovesnost ter poskrbelo za pogostitev z zabavnim spremljevalnim programom. Za posluh do družbenih in okoljskih potreb pa je z lepo gesto poskrbelo tudi vodstvo Eurospin Slovenija. Igor Avdić, področni vodja podjetja Eurospin Eko, je namreč kriznemu centru za mladostnike Murska Sobota predal ček za 2000 evrov, ki ga je prevzela vodja centra Simona Neuwirth Bokan. Eurospin je sicer že prejel mnoga priznanja kakovosti. Naprimer, izbran produkt trgovskih znamk leta 2023, odlični pekovski izdelek 2023, odlična kakovost ter Best Buy Award. Nova trgovina bo odprta od ponedeljka do sobote od 8. do 20. Založena pa bo z izdelki lastne blagovne znamke. Za obiskovalce bo na voljo 120 brezplačnih parkirnih mest. V naši družbi tokrat pozdravljam vsestranskega glasbenika, gospoda Sama Budno. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljen. Torej v glasbenih vodah plavate že več kot 30 let. Resno. Doživeli oziroma sodelovali ste z mnogimi ljudmi iz sveta glasbe, kulture. Evo pa, kar vam predajam besedo, mogoče čisto na kratko, vaša zgodovina. Ja, moj čisti začetek je seveda v glasbeni šoli, potem sem začel igrati v Marko bandi, ki smo ustanovili na pobudo folklorne skupine Beltinci. Potem sem ustanovil skupino Posodom Julija, katera je delovala približno 15-16 let. Na zmes sem se pridružil tudi Vladu Kreslinu in Beltinški bandi. No, sedaj pa ustvarjam pač kot samostojni glasbenik. Zdaj omenili ste Marko banda, potem sodelovanje s Vladom Kreslinom, skupina Posodim Jurija. Kakšni so pravzaprav spomini na to obdobje? Ja, v tem obdobju smo doživeli res marsikaj in z Jurijem in z Marko bando, tudi z Vladom. Videli zelo dosti sveta, petovali. Imeli polno koncertov, mislim, da smo imeli z Marko bando tam približno v 10 leti okoli 500 koncertov. Tako da bilo je tega polno. Ja. No, 500 koncertov samo z Marko bando, pa imate mogoče na spisku približno število vse skupaj. Jo, to koliko, pa ne. Koliko to pa ne, zato ker pri Marko bando smo imeli Slavko Petek, ki je bil takšen. Je takšen, ki je nam je zapisoval vse koncerte in to zato imamo tudi ta podatek. Bi bilo preveč, ne, vseeno. Ste tudi soustanovitelj in mentor mlade beltinške bande. Ne? Zdaj, če strneva, kako pomembno je pravzaprav prenašanje prekmorske ljudske pesmi, prekmorske tradicije mlademu poslušalstvu. Ja, na Marko bando so to prinesli kocipreva banda, mi pa smo pač potem nekako probali to prinesti na mlajše od nas.
In mislim, da nam je to kar uspelo. No. Kaj pa se zdaj dogaja, v tem smislu pa ne vem točno. Ampak vseeno, verjetno je zelo pomembno, ne, za ohranjanje samega izročila, oziroma da se to znanje, te spretnosti nekako prenašajo. Ja, absolutno. To, pač, to kaj smo, je treba... Tega ne smemo pozabiti. Uh-huh. No, to. Od leta 2008 ne, delujete na samostojni poti, zdaj, če se ne motim. Uh-huh. Povejte, kakšni so občutki, ko ste v samih začetkih ne, pričeli z nastopanji, pa če pogledate sedaj, so kakšne razlike v tem? Ja, ne vem, ko si v bendu, ne, recimo po Sodom Jurja, potem je to, ne vem, 5-6 ljudi, ne, in je to pač po Sodom Jurja, ko si pa, ne vem, kot samobudna, si pa kot samobudna in to pač vse pade na tebe. Je drugače, no, tudi se ti zdi, da bo vse šlo isto kot prej, pa se treba kar potruditi, da te spet ljudje spoznajo, da vejo, da si to ti, da si ti bil v tistem bendu in tak naprej, tak da... reklamo treba delati celi čas. Tako da je razlika, ne, zdaj potem se pravi, posodni Jurija, pa sedaj, ko ste solist... Mislim, je razlika, ja. Seveda, ne, zato ker v bendu se nekako lahko malo skriješ, ja. Ne, tu pa se nimaš kam skriti. Tu pa ni nič, ne, ja. Nobene zavese naprej, tako. Če pogledate nazaj, skozi vsa ta leta vašega delovanja, bi mogoče, kaj je bilo za vas tisto, kar je bilo najbolj zanimivo, ali pa kaj je vredno izpostaviti, mogoče kakšni posebni trenutki, kraji, kjer ste nastopali? Ja, z Marko Bando smo bili v bistvu po celem svetu, smo bili v Argentini, na Japonskem, Urugvaj, celo v Evropo. Ne? To pač tega verjetno ne bi nikoli videl, ne? Če ne bi bil v bendu. Ne vem, kot izpostavim lahko slovensko popevko, na kateri sem sodeloval leta 2011. Mislim, da tako, ja. Nekje tu, ja. In seveda, zdaj vsega se ne morem spomniti, bilo je zelo dosti dobrih koncertov, spoznali smo zelo dosti zanimivih ljudi in to je pač največ, kaj se ti lahko zgodi. No, uh-huh. No, sedaj pa v kratkem, natančneje v petek 24. novembra pa pripravljate koncert v gledališču Park Murska Sobota. Mogoče nekaj besed o samem koncertu, kaj ste pripravili, kdo vse se vam bo pridružil na odru? Ja, to zdaj že delamo, mislim, da četrto leto, to je, kot ste rekli, 24.11. ob 19. uri, koncert z gosti. Gostja bo Dorina Gujt, Sobočanka, in potem tudi hčerka Ivana, Karolina, ki bo zapela nekaj pesmi. Imamo pa novega člana, ki je tudi Sobočanec, in sicer Sandi Horvat na kitari in petje. Ja, pripravili smo en takšen zanimiv večer, kjer bomo predstavili naše avtorske skladbe, tudi Dorina bo nekaj predstavila svojih. Mislim, da bo zanimivo, tako da vabljeni vsi poslušalci. Ampak vseeno, vstopnice, mogoče še beseda o tem, zdaj možno jih je dobiti na blagajni gledališča Park, ne? Pa... Ja, mislim, da vsak delovnik, oziroma od torka do petka, od 14. do 17. So pa vstopnice na voljo tudi na Event Teamu, torej to so Petroli, pošte, nek, mislim, da tam, no. Uh-huh. Ja. Tako da, tisti, ki ne morejo v soboto, lahko potem to kupijo v svojem domačem kraju, če imajo Petrol, seveda. No, tako. bi želeli še kaj dodati? Mogoče kakšno, kaj posebnega za naše gledalce? Ja, res vabim vse gledalce na naš koncert, ki bo 24.11. v gledališču Park ob 19. uri. Obljubljamo, da bomo naredili lep večer in da bodo vsi zadovoljni. No, tako, gospod Budna, hvala lepa, da ste se nam pridružili. Prijetne priprave. Želim vam polno dvorano oboževalcev, poslušalcev. Sploh ne dvomim, da bo tako, ne? In se pravi, pravo koncertno vzdušje. Najlepše hvala za povabilo. Hvala lepa. Na Mariborski filozofski fakulteti ter fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko so v skupnem projektu Slovenščina na dlani že v letih od 2017 do 2021 razvili interaktivno e-okolje za učenje slovenskega jezika. Projekt pa so nadaljevali tudi naprej in ga na podlagi odzivov uporabnikov celo nadgradili. Pred kratkim so izvedli prvo medšolsko spletno tekmovanje, na katerem so se izkazali tudi mladi Pomurci. Živjo, živjo, živjo! Se vam je že kdaj zgodilo, da ste pri slovenščini dobili test in ste buljili van kot tele v nova vrata.
Ali pa, da ste esej hoteli odpeljati k zdravniku, ker se je zaradi kopice popravkov zdelo, kot da ima rdečke. Namen vsega je spodbujanje širše rabe pri vseh, ki želijo na inovativen način preveriti, utrditi ali nadgraditi svoje znanje. Slovenščina na dlani je brezplačno interaktivno e-okolje, katerega namen je obogatitev pouka slovenščine. Seveda pa je namenjeno tudi širši rabi izven izobraževalnega sistema. Uporabno je tudi za tiste, ki jim slovenščina ni materni jezik. E-okolje za učenje slovenščine je precej inovativno, ne le v slovenskem, temveč tudi v evropskem prostoru. Utrjuje jezikovne vsebine, preverja znanje slovnice, pravopisa in podobno. Sama uporaba pa je možna tudi brez registracije. V okviru nadgradnje projekta pa je bilo v drugi polovici oktobra pripravljeno tudi prvo medšolsko spletno tekmovanje iz slovenščine, ki se je sicer izvajalo skoraj 2 tedna. Odziv pa je bil zelo dober. Sodelovalo je namreč krepko več kot 1800 udeležencev. Med prvo trojico med osnovnimi šolami, ki so zbrale največ pravilnih odgovorov, se je znašla osnovna šola Gornja Radgona, ki se je 4353 točkami zavihtela na drugo mesto. Za primerjavo, prvo uvrščena osnovna šola iz Kranja je osvojila 5100, tretja uvrščena osnovna šola Koseze pa 3684 točk. Podeljevanje nagrad bo potekalo od 16. do 30. novembra. Sodelovale so tudi druge pomurske šole, tako osnovna šola Cezanjevci, Apače, prva devetletka iz Murske Sobote ter osnovni šoli Križevci in Fokovci. Jutri se bo pričela sanacija občinske ceste v krogu v smeri od kapelice proti pokopališču. Ter sanacija občinske ceste Bakovci krog pred nadvozom v smeri proti krogu, na kateri bo v času izvajanja del vzpostavljena popolna zapora. Sedaj pa še preverimo, kakšno vreme nam prinašajo prihajajoči dnevi. Danes je bil v naših krajih delno oblačen dan. V krajinskem parku Goričko je bilo popoldne namerjenih 16, Radencih 12, Lendavi 10, medtem ko je bilo v Murski Soboti 9 stopinj Celzija. Jutri bo sprva pretežno oblačno, ponekod bo še rahlo deževalo. Čez dan se bo delno zjasnilo. Zapihal bo okrepljen severni do severozahodni veter. Jutranje temperature bodo 2 do 8, v alpskih dolinah okoli ničle, ob morju okoli 12, najvišje dnevne od 9 do 15 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale od 6 do 7, po dnevi od 10 do 11 stopinj. V soboto bo sončno s hladnim jutrom. Čez dan bo še pihal severozahodnik. V nedeljo bo po jasnem in hladnem jutru oblačnost čez dan naraščala. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od minus 2 do nič, čez dan od 6 do 9 stopinj Celzija. To bi bilo za danes vse. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani. Hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.